Za veliko podjetnikov je misel o kreativni brenda še nekaj, kar pomislijo zelo in običajno je v fokusu kreacije ponudbe, še na novi način pridobili nove stranke, kakšen je novi pristop in tako naprej. In običajno se branding nekako zraven razvija popolnoma naravno. In ker nimajo neke strategije, potem nenehno razvijajo in inovirajo ali nove pristope ali nove ponudbe in tako naprej, kar pa lahko vodi do veliko stresa in pa preobremenjenosti. Zato ti danes samo delim 6 korakov na poti do uspeha, do uspešnega profitabilnega brenda. Prvi korak je poznavanje idealne stranke. In sicer da poznamo zelo dobro, kaj jih predvsem muči, kaj tisti njihov, kaj si želijo in ne nujno tudi potrebujejo. Zakaj? Ker ljudje timo in neki sto, kar kupujemo, oziroma je bolj privlačno. Zato je zelo pomembno, da zelo dobro poznamo idealno stranko in kaj so njene želje. Drugo pa je vedeti tudi, kaj razmišljajo, da se znamo postaviti v čevlje te naše idealne stranke. Drugi korak je pozicioniranje brenda. To je, kako se bomo na trgu pozicionirali, da ne bomo samo še eden izmed, ampak bomo v bistvu tisti go-to, prva misel za naše idealne stranke. In če vzamemo za primer zobalja, če nas boli zob, da bomo najprej pomislili točno na določenega zobalja. Meni bila je dominirana, če že imaš torej idealno rešitev. Zdaj, ko poznamo našo idealno stranko in kaj so njene bolečine, kaj so njene težave, lahko za njo, točno za njo tudi idealno rešitev. In ta rešitev je dobro, da je nekaj, kar si res želijo imeti, kar je must have, ne samo nice to have oziroma da je fajn imeti. Četrti korak je vsebina. Ta vsebina je to, da je biti spletni strani in tako naprej in ima veliko vrednost. S takšno vsebino obledimo kredibilnost in pa zaupanje oziroma tudi avtoriteto. Najbolj pomembno pa je, da takšna vsebina tudi pritegne naše idealne stranke, tako da jih ne bomo rabili fukati za rokav, oglaševati, ampak bodo naravno kot magneta pritegnile sebe našo bližino. Peti korak je potem promocija, kar pa ni enkratno delo, ampak bi moral biti oziroma je fajn, da je za nas zmeraj aktualno. Zdaj, promocija pa ne pomeni samo, da šibamo oglase, pa da samo kupi objavljamo, ampak je v bistvu nek proces, kjer pridemo nenehno pred nove stranke, jih navdušimo, dajemo vrednost in bolj niso samo oglasi. In šesti korak je over delivery, dogovorjenega. To je, da damo v bistvu več, da navdušimo naše stranke, to, kar so kupile, da dobijo v bistvu še več. Če so kupile tisto, kar so želele in dobile tudi tisto, kar se za rešitev tega problema, potem je lahko to idealna primer oziroma idealna ponudba, ki bo ne samo navdušila naše idealne stranke, ampak jih tudi spodbudijo, da pri nas recimo priporočajo naprej. Za še več informacij, kako delati na svojem brand, na spletni strani, pa klikni subscribe oziroma se naroči na telekanal.